mine. Nekaj sem najdu. Najbrž ti nač, ampak za pogledat bi pa bilo. Ena štiri mi je treba dolgo. Dih malo premalo zaregistrirati. Fantje, zdaj pa bo. Res je konc. Pa se najbolj žalil še kaj odklopat. Edin dan z dela bi bilo pa še nič ne diha. Pa pol, od vrha poseke. Za vrhom poseke, na tej stran, sta še dve dolince. Prva ni prava, je bolj položna. Druga ima pa skal na to steno in je notri videti kot jama. Fantje, jaz grem. Bo šlo, bo. Malo pa, težko zgoje. Nekaj vode, nekaj kapnikov. Daj pogledamo, če kaj človeški hribit. Jih ni za enkrat. Je bolj plitvo, pa je videl bolj kot ena zalita kot Tanja. Še malo sklanjati. Kar po kaminsku plezite, pa pazite, da bo rit skus ob stem, pa bo. To pa bo nekaj velinska. Kaj če mi imamo klepo jeli? Prostor je prav primeren za piknik. No, pa poglejmo, kaj smo prinesli sabo. Se bom pustila presenetiti, da vidim, če se boste kaj izkazali. Nič ne boš gledala. Ma, boš počakala, pol pa. Rajš ne bi. A je kje še da pogledat, ali je to konec jame?
Še na drugo stran podora moramo te pogledati. Tam še nismo bili. Tam je čez mirov še naprej. Ja, kako mu pa čez plača? Se jaz poznam, je to kratko dlaki bilo trebušnik. A ste videli? Kakšno prijetno presenečenje. Mala dvorana, kako te imam rada. Se prepeljala nazaj skor do vhoda. Lep skor ne bi mogli